Zanimivo je, da številka ena, popolnoma samoinicijativno, številka dva. 12 let je moja mama bila v tem domu, umrla je pred dvema mesecoma in ko sem zasledil ta članek, sem rekel, to je treba nekaj narediti. Poznam ljudi, zelo srčni so, sigurno mogoče vsak ni idealen, ampak za 12 let dela lahko rečem, da so jih 6 let poklonili, podaljšali življenje skozi kvalitetno delo, srčno delo. Res pa je tak, veste, tudi enemu rekel, starš ni kovček, ki ga pripelješ, odložiš pa greš. Jaz sem jo po 2 do 3krat na teden pri njej in če je kakršnikoli problem bil, kaj jaz vem, ali je bil čaj malo premrzl, ali je imela kakšne zdravstvene težave, vse so zapisali, vse so naredili in sem bil zelo z njimi zadovoljen in se mi je zdelo, da je od mene si zaslužijo, tudi zdaj, ko nimam z njimi nič več. Niti ne poznam več dobenega razen tistih, ki so z mamo delali, da jih zaščitim, ker tu gre za čist neke druge interese, ki so se slučajno zgodili ravno pred imenovanjem novega direktorja. Hvala.